Tretje vprašanje. Ali lahko z uporabo AIKO metode vplivamo na kronično nespečnost? Da, lahko pozitivno vplivate na kronično nespečnost, čeprav ne na način, ki bi bil všeč ljudem ali pa večini ljudi, ampak na način, ki, tudi ko povem, kako se da to urediti strankam na programih ali pa individualno, je vedno isti odziv. Ni kak boljši, bolj enostaven ali pa manj neprijeten način. V bistvu obstaja, samo ima toliko stranskih učinkov, obstaja jih seveda veliko, samo imajo pa vedno znova ogromen stranskih učinkov in vodijo v to, da za eno področje uredite, drugo pa na 2-3 področjih pa stvari poslabšate. In tukaj je podobno. Kar se AIKO tiče, kronična nespečnost je posledica tega, da ima oseba za spanje previsok notranji tlak. Ker osnovna stvar je, da ko gremo spat, ko se umirimo, ko se pripravljamo na spanje, se moramo umiriti ali umirjati. To pomeni, da imamo stvari za tisti dan urejene, da tisto, kar je bilo potrebno urediti, smo uredili, rešili probleme, da vemo tudi, kaj nas čaka, vsaj kakor je to človeško možno, kaj nas čaka na jutrišnji dan in da vemo, da to, kar nas čaka jutrišnji dan, bomo, čeprav z delom in skrbmi, lahko sami ali pa s pomočjo drugih ljudi uredili in nas potem ne skrbi, kaj bo jutri. In v takem primeru telo gre iz simpatičnega stanja, ki ga imamo dominantno aktiviranega čez dan, in to stanje služi temu, da v bistvu smo sposobni urejati, vplivati in spreminjati stvari, ki jih je potrebno spreminjati, da dosežemo tisto, kar želimo, ali pa da odpravimo tisto, kar ne želimo. Gremo potem v stanje parasimpatičnega načina delovanja avtonomnega živčnega sistema, ki pa je aktivno takrat, ko so stvari urejene, kot so stvari urejene, porihtane, in da nam ne preti nevarnost, da nas ni strah, da nas ne skrbi, kaj bo in kako bomo nekaj uredili. In takrat notranji tlak pada in ko imamo notranji tlak dovolj nizek, se dejansko uležemo, tako kot recimo, če si predstavljate balon na topel zrak, ko so gorivci prižgani in je zrak noter vroč, stoji balon po konci, se pravi, kljubuje gravitaciji. Podobno kot človek, ko se zjutraj vstane, dvigne notranji pritisk, zato da se dvigne in potem hodi okrog, dela, živi in v bistvu rešuje probleme. Seveda potem je potreben počitek, zato da se obnovimo, da napolnimo rezerve, regeneriramo, rehabilitiramo po potrebi in takrat je potrebno pa dati pritisk v notranjosti telesa na manj. Tako kot recimo tudi nuklearko, ko imajo remont, jo odklopijo od omrežja, ker drugače ne morajo delati remonta in pri človeku je podobno. In takrat se v bistvu notranja napetost v telesu spusti in zniža in zaradi tega se človek mu bolj paše sedeti ali pa gre v polležeč položaj, na koncu gre v ležeč položaj in gre spat. In ko gremo spat, ker smo brez zavesti in ne funkcioniramo v gravitaciji, ne potrebujemo notranjega pritiska, povišanega notranjega tlaka. In takrat dobro spimo. Seveda, če pa tega nimamo, če je zaradi neprimerne čustvene zrelosti in neprimerne čustvene učinkovitosti problemov ne rešujemo in imamo vedno več ali pa cel kup kroničnih problemov, pa to seveda vpliva na nas, da se zvečer ne moremo sprostiti zaradi tega, ker telo čuti, da je cel kup stvari še napačnih. Običajno je še zraven to, da se ne moremo sprostiti zaradi tega, ker imamo težave v partnerskem odnosu in potem je oseba, s katero smo zvečer doma, preden gremo spat ali gremo pa skupaj spat, vir problemov ali pa ona od nas zahteva, da mi rešujemo probleme, mi pa tega ne naredimo in je seveda do nas negativno razpoložena, kar pa seveda ne omogoča, da se naš notranji pritisk zniža, ampak je v bistvu ostane povišan. In takrat je notranje stanje v telesu v nasprotju z interesi in potrebami spanja in logično, da pride do
nespečnost. In zdaj, če se to občasno ponavlja, zgodi, ko imate več skrbi, ko morate, ne vem, narediti nek večji projekt ali pa nekaj, kar niste čisto sigurni, da bo šlo, je pač pride do občasne nespečnosti. Če pa kronična, je pa podobno kot prej. Ko sem razlagal o kronični napihnjenosti, je tudi podoben tukaj. Če smo v nečem kronično neučinkoviti, potem se ustvari kroničen problem in v tem primeru imate kronično nespečnost. In AEQ zdravi oziroma pozitivno vpliva na kronično nespečnost tako, da osebo uči bolj prepoznavati, kako se počuti, zakaj se tako počuti, iz kje to izvira, na kakšen način deluje njena podzavest, njena zavest, njeno telo. Skozi vaje vedno bolj čuti telo in vedno bolj telo vpliva na zavest, tako da se vedno bolj zaveda, zakaj je tako, kot je, in potem vedno bolj lahko opazi, kakšni so dejanski vzroki za nespečnost, in z višjo čustveno zrelostjo in višjo kvaliteto uporabe agresivnega vedenja in seveda tudi pasivnega, ko je to potrebno, postane bolj učinkovita v reševanju problemov, lažje ustvari delujočo partnersko zvezo, ki še izboljša učinkovitost reševanja problemov, in potem je bolj učinkovito v reševanju problemov in ima manj problemov in gre lažje spat in v bistvu vedno bolje spi. V bistvu je rešitev, saj slišati je relativno enostavna, seveda je pa dosti težka, predvsem zaradi tega, ker taka oseba že dobi v svojo podzavest vzorce, da je normalno, da je neučinkovita v reševanju problemov in je potem tudi neučinkovita v reševanju problemov, ki jih je imela kot otrok in ni mogla vplivati na starše, na okolje, in je pa se mogla pač sprijazniti s tem, da je normalno, da ima povišen notranji pritisk in potem tudi jasno ne more spati dobro, že kot dojenček. In pogosto imam stranke, ki me kontaktirajo zaradi tega, ker imajo majhnega otroka, ki spi pol ure, pa pol ure ne, pa pol ure ja, in vedno znova se pokaže, da otrok živi v neurejenem energetsko ali pa energijsko neurejenem okolju visokega pritiska, ki ga starša ne zaznata ali pa ga zaznata, pa ga ne morete urediti, in pa otrok seveda ne more dobro spati, ker se boji in je nesiguren, ker čuti mamo, čuti očeta, da to ni to.